Bilo je še eno lepo, sveže in jasno jutro nad Slovenijo. Ptički so čivkali, soseda Helenca je obešala ravno kar oprane nogavice in svetlo sonce je vzhajalo nad kamniško-savinjskimi Alpami. Vse je kazalo na lep sončen dan, a v vladi so ga fantje spet srali. Fak, Žanček, tole si pa dober zrihtal, počen sem kot Mina. Jeli, jenes, to so pa sovine okeane. Fanta moja, prisežem, da smo nekaj pozabili. Ne, sej nismo pozabili piškota v pečicija. Ni to, sem jih jaz prej ven vzel. Že vem. Malce smo pozabili na tale koronavirusek. Ponovno smo jo zagubili, fantje. Brez skrbi, koronco sem že mal porihtal. A vseeno nam nekaj manjka, draga moja. Kaj pa, če bi si dvignili blače? Kaj nismo že dovolj natragli z maskami? Ampak jaz bi tudi... Prvi nem s tem kamšiš. Žanček moj ljubi, prid sem da te kušnim na čelo. V dvojni, kje drugje bi jaz najduta zga talenteranca, kot si ti srček moj. Mel si me prv bijavski robi. Zmenjeno pol, jutr vsi najvišje plače, kar se le da. In tako je bilo, otroci. Dvignili so si plače, kar se je le dalo, in pokadili tone prvovrstnega hašiša z Jamajke. Ljudstvo pa je vreščeče vzklikalo. Jaša je Jaša, dobro se boj, priča na Jaša je, bravo Jaša, zdaj pa na tvari Jaša. Ostalo, kot pravijo, je zgodovina, pa lahko noč.